tak so časi, bojde živeli. Kavbojci pa tako pa tako. Mi smo še pa zdaj kavbojci, samo živimo nejako kavbojci. This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Now we've been through the cold and darkest day. The summer's calling. Pozdravljam novem logi, kaj dogaja ljudiki? Lejte, vidite, smrečka še vedno stoji. Zale jo pospravljamo, zale dul devljamo. U bajske, jenga po jenga. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. Smrečka se pa pospravila. Sredi marca. Ting! Zdaj nekaj pospravljamo pa čez par mesecev spet Božič. Ko si jo nor, ko si želite za Božička? Zelo kmalo bo prišel spet, ponovno. Samo enkrat gremo še v mes na morje, pa že Božič spet tu. O, pogledajte to, kak je pospravljeno, dobijene lučke, nikjer, edino une, šraufe, še moram pobrati, ko sem nekaj za lučke, ko je na sredaj. Pa gledajte tu, ni več smrečke, nikjer, nikjer, zdaj bo pa tu igrišče, lejte kako veliko letališče bo za tu. Igrišče, tako veliko, da se bo lahko otroci špilali vse posod, ne da nao, težko mimo hoditi. Ja, bomo šla papa von, ker gremo rigrada nabirati, pa bomo spet rigradovo solato danes jedli, ker rigrad je najboljši, ja, reci. Papa. Lijam papa, lijam mamam. Ne? Por igre, da gremo. Ja, lijam. Da, ja. Lijamček še ne zna vri, govori tega pa ful težko razumeti, ker ima svojo špraho, govori svoj jezik, proba se stavljati stavke ven pa mu še ne gre. Mime grede, alo, vzemite si svoj hudi, lejte to, kak je svetovn. Oh my god. Čist za en ever 2 je dražje od onega, toti so desetkrat boljši, boljša kvaliteta, boljši se počutiš v njih in verjamite mi, to bo vaši favorite hoodie. Prodajo, prodajo se pa tako vroče žemljice v pekarni zgodaj zjutraj, morš imeti toti hoodie, ni dvoma. Ronkiš ima pa nabira Marigreda, jel? Kaj ga znaš odrezat? Boš pokazal? Na, gre, jel? Ne znaš še? Kaj ti ja ti pomaga? Liam? Halo? Kaj si space out, no? Liam? Kaj ti ne nagre? Ne. Ne. Oba. Tak, da gledalcem pokažemo, kakega nožika imaš, da ne so strašili, da taki nož, to je topi nož, to je otroški nož, nic si ne more narediti. Lijam, tak spodaj ga odrežeš, mu korenine porežeš, tak pa ga vun zamaš. Evo, vidiš? Pa ga pa samo trebiš, čaki, bogati treba, vre? Zdaj paš ti še daj totiga, totiga še daj. Blizo, o, blizo, tu not pikni. Bravo. Kom pa te zdaj šibamo, ha? Ladjo gremo gledat, kam pa? Živalski, mini živalski vrt v slovenskih konicah, ne? Ja, ladjo, pa še mali bo še gledal za živalice. Pa mami bo gledala živalice, ne? Jaz jih gledam vsaki dan. O moj bog, kaj je rekla zdaj? Mi smo živalice. Se je že začelo ko džungla, pogledajte. Kaki prehodi so tu. Ja? Čiu, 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 ja mam, ja? Grema zdaj tu ravno, pa moramo nekaj plačati, teti se me zdi da. Lej, kengeruja. Ja, pa i, grema bolj blizu njega. Ja. Boš pomahal, te pa pridi, grema. Grema tu, grema tu. Lej, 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 je pobegnu. Pobegnu nama je. Pomahaj, kengeruja. Da, kengeru. Lej, kde gleda? Kam zdaj grema pogledat, lijam. Lej, mu, kak je velik je. Oh. To ni bik, to je neka druga, če ima tako čudno grbo. Lej, kak je veliki mu je. To je zebu, ti si najstara krava na svete. Indijska krava je to. Skoraj toliko stara kot ti. Stor v mesu. Če jo pobožam, bo kaj narobe? Kaj piše? Njihovo meso mnogi preštevajo med luksuzne jedi in med eno izmed najdražjih živil na svetu. Alo, južno. Tak, kaj je taka velika kozica za tebe, pa kaj mala je. Kaj boš pobožal? Evo, lej, flat je. Lej, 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 jo. Ja, pobožaj, tak jo. Hanjo lahko hraniš, mislim da. He, misliš? Ja, da pogledaj. Lahko jo hraniš. Lej, ti bom dala, ne? Lej, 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 kak so preletile. Lej, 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 lej. Mali satani so, kaj prišli, Liam? Ja, kada? Kada, ja. Ja. Ja, bravo, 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 bravo. Zdaj se vsi tepete, kjeri bojo fujtro koze. Kaj tvoje roko bi nesla, znamno še, jel? To je pa alpaka. Jogiži alpaka. Odama pa oko poškodovano, nima očke. Lej, kak je luškana, jel, Liam? Daj pobožaj.
Ker te napadajo. Čugu, čugu, čugu. Tak, je bila otroška previjalnica, tak je bila včasih, bajde. Nika za naj. Rum, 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 jom, jom. Kasja, nor. Tak so včasih, bajde, živeli. Kavbojci, pa tako je pa tako. Mi smo že pa zdaj kavbojci, samo živimo nejako kavbojci. Ja, a ti bi tu jel? Ja. Ja, Kasja, nor, tak bi včasih ti jel. Pa Kiki majco bi tu igor imel, ne? Kiki Family Pika Shop, kupite si nove hudije, ker to so tudi kavbojci vsa šest časih imeli, tak so svetovni. Lej, to je jail. To je dobesedno pravi s kavbojco. Blacksmith, sheriff, bank. Lej, zajčke, to je za Liama. Tute bi Sanja imela, kaj seš dode? Lej, kakaj lepi so. Ko Sanja? Vavzek. Kot je zajc pobegnil? Liam. Liam, ti še spodivjono žvac tu naredil. Opa, pastir, pazi, tu se ne dotikat. Da te ne spajtla, pa te narediti vrže. Kaj tu zdaj nažival? Čiu, čiu, vulki, čiu, čiu, ja. To tako oni iz Kung Fu Panda, tisti zlobni. Čiu, čiu. Čiu, čiu, amam. Ja, tu tega čiu, čiu, amam, ne, moramo zemljena hraniti, ker tu tega pa ni gor na listi, da ga lahko hranimo, veš? Koliki vulki pujsek. Pujso Pepo, ti gledaš. Skor isto. Dino, kaj je, kaj smo se veselili, je to te vulke piratske ladje, da bi bili tako Jack Sparrow, pa je zaprto zaradi pleskanja. Oj, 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 oj. Mo še pa mogli enkrat drugič priti, vse vem. Si malo žalosen. Ladja. Ja. Se bomo šla gor, malo žalosti, ampak ladja, pridemo nazaj krk malo, da bomo obiskali. Pogledamo še pod palubje. Tu imajo kokosnjake, notri zaprte. Viš tu, pošasti, tam notri so pošasti, viš? Pošasti so notri skrite, vidiš? Tak je strah. Kokosnjaki so taki, ko imamo mi za Halloweena, veš doma. Čist isti. Lej, da mamica zna obarne toto kolo. Kaj glijama nese, kul, kul. Vse škripajo, misliš, da je to varno? Jozus Marija. William, lej to, kak te nese. Ti je fajn? Že ker Sanja v ladji. Ja, ladja, tak na pogled zelo lepa, ampak not ne smemo, ko so štrihali. Pazi, ruknemo tebo. Ko so tankov Sanja prije, vse sfuka. Veš, kaj ti vse zamujaš, mali. Ko bi ti videl, kaj vse zamujaš. Čisto malo še tebi fali, da boš vun gledal, jel? Ja. Jaba naša. Kake vulke debele ribe. Leto. Leono. O moj bog. Sploh pa take, ko je tu mami, ne? Si ti čiv? A Rašid piše, da lahko daš? Ja, pa nijam ga. Tam imam še eno pakno, ko sem vzel. Horo, mami testiramo, če pa snese, pa lijam, pa jes, jel? Kako to daš? Mene je to strah. Ne, pač de, no. Jolo. Pa naj roko ji dam. Ja, ne vem. Naj ti. Na. O, se znam vzeti. Čekaj. Čekaj, na. Najdjava, ne bi sla. Opa. Če me je strah, da ne bi zagadala. Kreprime, veš? Čisto si je vunil, ti je živala. Še en poskus. Au, mene si stisnala, veš? Na, daj še enkrat. Eno, Rašid. Klak! Klak daš i to? Na. Ti ne znam u popige napitati. Neka druga je. Tu, na. Tu džaba, na. Če me pa primeš za prst, ti že gre na kura celko tako dolgo gre probavljamo. Ti si pa ni zanimivo. Kaj me pa ne šmiraš? Zdaj pa se jezi, zato ker si šla peki, šla tudi. No. Zdravo! Zdravo, pa reči zdravo. Ja, pa bože, gledaj, da se ti nastavila. Pa bože. Pa me uklonila, čekaj. Taaaak. Kako lepa si. Taka nežna je. Ne, ijam. Ti bi tudi? Ja, ti ga dam ti. Kak čivka, čuj. Pažala, le. Čista krahlo. Je lepo je. Pazi, lijem rahlo. Taaak. Pa ba ti, pazi. Tuta se pa razjezla. To je pa ljubosumna. Tota papiga je tipična ženska. Moš, Rašid? Kak je vulka muca. Le, kaka vulka muca. Le, to orjaško. Moj bog. Si videl, kaj je to? Vulka muca. Ne, jo. Ne. To te kar se šausne, pa te ni več, jel? Levinja pa levje pa zadi kraljuje tam gor. Vidiš, Liam? Ja. To sta ati pa mami. Liam pa ne vem, kje. Le, kak se carta ta. Lej, kak se carta ta. Ko ima to čuden lilec? Prebeli, kaj piše? Nosati medved. So medvedi? Jo, nosati medved. Medo je to, Liam. Kaki ga nose, kama? Ful delšega, kot ti ja. Tak je, ne? Ko na sliki. Jaz bi imela pol toti živali domov. Res. Lej, pobožemo. Ni. Zobe ima, ne? Ti se nagledal živali, zdaj?
Ja, kera ti je bila najbolj lušna? Pepa, ona Pepa Pujsa! Ladjo pa nisi mogli vidjeti, evo, to se najbolj zapolnilo. Pujso, Pepo pa ladjo. Cel cajt je o ladji sanjo, pol je lako zaprta. Škoda. Kaj pa mami, kjer je žival ti je bila najbolj ljubša? Kozice. Kozice? Kozice so mi bila tako lepa. Veš, kaj pa meni? Lev pa levinja, rar, rar. Lukas, kaj pa tebi? Kaj je pa spavko. Ona ima pa, njemu so pa ovčke bile v sanjah najboljše. Se je gledal malo levo, desno, znam je hitro kar zakinkal nazaj. Tak njemu samo, da je toplo, pa da je na fojtran, pa spi, ko v bit. Tak, mi smo zdaj doma, bluje, ful se todo, ful zabavno. Ogromno, ogromno živali imajo. Jaz si nisem mislil, da tak je mali živalski vrt v slovenskih Konjicah ima toliko vsega notri. Kaj si, ja, normalno, dejansko levi so mi bili ta boljši. Če ste bili v totem živalskem vrti, dajte mi napisati spodaj, vam je bilo svetovno ali vam ni bilo, kak vam je bil feeling. Edino kaj pač, ladja je bila zaparta, lijamova ladja, se bomo pač naslednjič to šli gledat. To je to v glavnoma, upam, da ste uživali v današnjem vlogi. Ne pozabiti, Alu, ne pozabiti si vzeti kiki novega hudija, lete to. Prav težki hudi je ta taka kvaliteta. Vzami si svojega, idi na kikifamily.shop in to je to. Vidimo se kmalo v naslednjem vlogu, do takrat pa Kiki vas ima rad. Ciao! This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Cause when it's all over